Četrta točka sporeda, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače za služkom do 1900 evrov na distanci 1680 metrov. Od notranjega robu navzven, Enej, Aba, Alba, Persson Pan, Rolex in Lepena. Štart je dan, poglejmo, kdo je najbolje poštartal, kaj pa prva vrsta največ pomeni. Dobro je tam Persson Pan potegnil, pa do njega tudi Rolex in Lepena. Dejal samo Persson Panu pod štartno številko 4, potomec Petra Pana in Patricia Lien. Če govorimo o Patricia Lien, govorim tudi o Persu Gilu, do letos najhitrejši kasač slovenskega redu oziroma v slovenski lasti. Torej, to je kon, ki ima pred seboj bodočnost, vendarle pa še ni nič odločenega, kaj ti kot strela z jasnega po zunanji strani Ardoni. On, ki je zmagal letos v komendi Ardonion in Košak Andrej. Ali mu bo uspel preboj celo do prvega mesta, ko zgleda da? Ardonion, vendar v galopu. Ali mu bo uspelo tam Košaku hitro popraviti ta galop? Morda je želel nekoliko preveč, bil je to hiter spit tam Ardoniona, ki je zavzel čelno pozicijo, pa sedaj verjetno konec dan o visokem rezultatu. Desa pa sedaj na čelni poziciji. Desa, ki se je letos najvišje zavihtela, tam do tretjega mesta v Ljutomeru in Komendi. 800 metrov pred ciljem ima najboljši izhodiščni položaj. Do nje Persson Pan, na tretji poziciji pa tudi že Ten Star Vita, ki je letos slavila v Mariboru, kjer je tudi postavila najboljši letošnji izid 1.19.8. Ten Star Vita se tam, to je bil tempo tam okoli 1.20, prebija na čelo. Ten Star Vita na drugem mestu, tam Persson Pan, kaj še lahko stori Persson Pan. 9-5-letna Ten Star Vita na čelni poziciji, je to znova zmaga za Baškim Rahmanja, Laurinčič Franc, ki je najbolj zvezdne trenutke doživel prav na tem hipodromu, ko je zmagal v jugoslovanskem kasaškem derbiju z novim orožjem Persson Panom na drugem mestu, verjetno še ni vrgal puške v koruzo. Zadnji zavoj in na to ciljna ravnina, kaj še lahko stori tam Persson Pan? Kot zgleda, se bo moral zadovoljiti z drugim mestom in tu je to tekmovalec dneva, Baškim Rahmanji. Kot zgleda, da še tretja zmaga, tokrat Ten Star Vito, Persson pa na drugem mestu, preboj na tretje mesto je tam uspel Lepeniče.